da ni treba, da te delegirajo, da te predlagajo delegacije. Ne? Pri nas se lahko vsak sam javi, ne? In dve, torej, ključno zame je, ali za kogarkoli iz druge skupine, da dobi podporo v skupini. Jaz lahko na vse zadnjem reku bi lahko tudi sam kandidiral, vsak lahko kandidira v tej hiši. Ne? In vsak, ki bo kandidiral, mislim, vsak, ki bo to izrazil, bo lahko kandidat. Ne? In bo šel lahko okrog se predstaviti in tako naprej. Torej, mene ne zanima samo kandidatura v tem smislu, ampak želim pridobiti podporo v politični skupini. In pri nas nimamo nobenih točk, dvoje je povsem jasno. Ali bomo s soglasjem, se pravi s pogovorom, prišli do tega in zdaj nas čaka debata o kriterijih, o profilu, o formatu in tako naprej, ali pa bomo volili, ne? Če pač dogovor... Tajno glasovanje, kako, če bo. Če bo v skupini, bo tajno glasovanje. Ja? Pol je pa glasovanje. Ne? Torej, jaz moram pridobiti glasove oziroma večino v moji politični skupini, potem pa je seveda treba pridobiti še, ker nas je precej premalo za absolutno večino, ne? Moram dobiti pa podporo tudi pri drugih političnih skupinah.